Osnova, kot sem prej rekel, osnova je seveda ekipa, s katero župan ali županja dela. Druga stvar, ki pa je zelo znana stvar, je pa to, da seveda moramo generirati sodelovanje. Pri nas v občinskem svetu smo uspeli dejansko izničiti pozicijo na opozicijo, pri nas opozicije ni, pri nas smo vsi pozicija, vsi sodelujemo, občinski svet zaseda recimo s 20 točkami maksimalno uro, uro 15. Zakaj? Ker se pred tem vse dogovorimo, uskladimo. Mi smo politiko dejansko pustili pred vrati občinskega sveta, ker smo dojeli, da če hočemo razvijati naš kraj, je sodelovanje osnova. Ideologija, razdvajanje in vse ostalo pač ne omogoča razvoja, pač ne omogoča prihodkov in ne omogoča plačevanje položnic, kar ljudi zanima. Tako da moj nasvet bi v tej smeri, pomembno bi bilo to pustiti pred vrati, začeti sodelovati, bo vsem bistveno lažje.